Danes smo v raziskovalnem društvu Milana Roviča pripravili delavnico, kako zmagati na volitvah v velikem slogu. Delavnica je bila namenjena predvsem predstavitvi in prenosu znanja izpred 20 let, ker sem prvič kandidiral kot neodvisen kandidat za župana občine Ruše. V takratni občini Ruše, ki je združevala Selnico, Drave, Lorenc na Pohorju in Ruše. Bistvo je, da imam dovolj izkušenj, da lahko vem, da lahko pomagam mladim, predvsem pa novim strankam, kako prodreti v vrh lokalnih volitev. Žal ni bilo nobenega udeleženca, kar pač pomeni, da je ta tema v tem trenutku prehitra, kajti lokalne volitve bodo v jeseni in takrat bomo pač v lastni režiji pripravili tudi nove delavnice z tega področja, saj so teme zelo aktualne. Prav tako pa je zelo pomembno znanje, ne, ki ga lahko nudimo potencialnim udeležencem. Tako pač vas vabimo sedaj, ker svet se vrti naprej na novo delavnico, ki jo bomo organizirali petek ob 19. uri in tako se pač vidimo v petek ob 7. uri zvečer. Vabljeni in dobrodošli.